Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli v prvem posavskem obzorniku po poletnih počitnicah. Sprehodili se bomo po poti bogate zgodovine Kapucinov v Krškem, spoznali najprostovoljko v javni upravi in se s traktoristi odpravili po mejah Slovenije. Začutili boste tudi poletni utrip Društva Sonček. Pa poglejmo. Letos mineva 380 let od postavitve in blagoslova temeljnega kamna kapucinskega samostana Krško. Kapucini so se na slovenskem ozemlju naselili v času tako imenovane katoliške obnove. Odločitev o ustanovitvi samostana v Krškem so sprejeli leta 1634 na podlagi predhodnega povabila prebivalcev mesta. Junija 1640 so postavili in blagoslovili temeljni kamen za samostan, septembra 1644 pa je samostansko cerkev posvetil novomeški prošt Nikolaj Mrav. V Valvazorjevi knjižnici Krško so ob tem jubileju poleti pripravili pregledno razstavo Bratje Kapucini v Krškem. O njihovi večstoletni navzočnosti v kraju med drugim priča bogata knjižnica, s katero danes upravljajo v Valvazorjevi knjižnici. Knjižnica je sestavljena predvsem iz knjig na božne vsebine. Kar je razumljivo, precej je Biblij, komentarjev Biblij, življenjepisi svetnikov, scholastike in podobnih stvari, nekaj pa tudi knjig s posvetno tematiko, sem pa spada predvsem medicina, zgodovina in še kakšne druge stvari, ki so jih kapucini potrebovali za svoje posvetno delo. Poleg verskega in duhovnega življenja so bile med dejavnostmi kapucinov še socialna skrb, šolstvo in zdravilstvo. V kapucinski knjižnici je 1487 enot gradiva, novih in nedodajajo. Najstarejša knjiga v tej knjižnici je iz leta 1502. In sicer to je Kalepinov latinsko-grški slovar, zelo dobro ohranjen, seveda je tudi kar še nekaj drugih dragocenih knjig, je pa nekaka splošna značilnost te knjižnice, da so knjige precej dobro ohranjene. Večina knjig je vezana v usnje, urejene so po temah in zložene po velikosti. Knjige, ki so tukaj, so nastajale vse od leta 1502, pa nekje se zaključuje okoli leta 1800. V tej knjižnici je bilo v preteklosti tudi nekaj inkunabol, ki pa se hranijo v Posavskem muzeju in pa v Narodni univerzitetni knjižnici. So pa nekatere, ki so po videzu še ohranjajo ta prvo tiskino, kot inkunabole. Sicer pa se v Valvazorjevi knjižnici radi pohvalijo, da ima tudi Krško Dalmatinovo Biblijo iz leta 1584. Pridobili smo jo leta 2010 po dolgotrajni restauraciji knjige, pa je na ogled od leta 2015. Letos je to še posebej potrebno poudariti, ker praznujemo 500 let Adama Bohariča, ki je bil mentor Juriju Dalmatinu. Zelo pomembno obdobje za samostan so bila 80. leta prejšnjega stoletja, ko je bil ta deležen temeljite prenove. In takrat, leta 1988, se je tudi Valvazorjeva knjižnica preselila iz današnjega sodišča na to lokacijo. V 80. letih je bila tudi ponovno urejena zbirka v kapucinski knjižnici. Uredila sta jo profesor Jaro Dolar, znameniti bibliotekar slovenski in pa pater metod. Pri tem sta se držala predvsem kataloga, ki je ohranjen iz sredine 18. stoletja. Slovenska kapucinska provinca je leta 1980 z občino Krško podpisala pogodbo o restauriranju knjižnice in obnovi samostana. Takrat je bilo tudi podpisana pogodba, da bo knjižnica tukaj 45 let, brezplačno v najemu. No, potem se je veliko zgodilo, sedaj se gradi prizidek. Vmes je občina odkupila skoraj v samostan, nekaj malega je ostalo bratom Kapucinom. In leta 2017 je bila podpisana nova pogodba, kjer pa smo v Valvazorjevi knjižnici postali 100% upravljalec te knjižnice. Po predhodnem dogovoru kapucinsko knjižnico lahko tudi obiščete. Da jih lahko potem vodimo po sami knjižnici in jim odkrijemo še marsikatero zanimivost iz preteklosti življenja samostana in pa tudi same knjižnice.
Za konec pa prisluhnimo še odlomku iz Biblije v stari slovenščini. Zato bodite milostivi, kakor je tudi vaš oča milostiv. Ne sodite, tako tudi ne bote sojeni. Ne frdamujte, tako tudi ne bote frdamani. Odpustite, tako vam bo odpuščeno. Dajte, tako vam bo dano. Eno polno, natlačeno, potreseno in obilno mero bodo vam v vaše krilu dali. Zakaj ravno s to mero, s katero vi merite, se bo vam tudi merilo. Če vas torej zanima preteklost, prepletena z duhovnim življenjem kapucinov, zagotovo ne boste razočarani. Pomoč družini na domu je vse bolj pomembna socialno-varstvena storitev, ki se je poslužuje vse več starejših oziroma njihovih družin. Tudi v Posavju je tako, da bi olajšali delo socialnim oskrbovalkam, ki pomagajo starejšim v Brežicah, so se na občini odločili za nakup 3 novih avtomobilov. V okviru Centra za socialno delo Posavje storitev pomoč družini na domu izvaja v vseh 4 občinah – Krškem, Kostanjevici na Krki, Sevnici in Brežicah. Trenutno tako 45 oskrbovalk skrbi za približno 400 uporabnikov. Od tega jih je približno 80 v Brežicah, zanje pa skrbi 9 uslužbenk. Potrebe na terenu so zelo različne, pravi vodja izvajanja te storitve v enoti Brežice Katarina Vodeb. Nekdo potrebuje jutranjo nego, nekdo jo potrebuje 3-krat na dan, tako da se vračamo k uporabnikom tudi v večernem času. Mnogim uporabnikom čez 50 vozimo kosila, jim tudi pomagamo postreči in delamo družbo. In tako razbremenijo svojce. Ko skrbovancem prihajajo od ponedeljka do petka, ob sobotah pa še dežurajo, pri čemer naredijo veliko kilometrov. Pridobitev 3 avtomobilov za delo na območju Brežiške občine je zanje. Je v bistvu v prvi vrsti izredna pohvala in priznanje našemu delu in pa tudi velika izražena skrb občine Brežice za življenje naših starejših občanov. Vozila, ki so jih uporabljale zaposlene, so bila v slabem stanju, zato so se na občini odločili, da kupijo 3 nova, zanje pa so odšteli 25 000 evrov. In s tem seveda tudi nekako zagotovimo bistveno bolj varno delo seveda izvajalkam, prav tako pa verjamem, da tudi boljše storitve. Pomoč na domu se izvaja na domu starejših občanov, zato je pomembno, da imajo delavke varne in ustrezne pogoje za delo. V teh koronačasih pa je bistvena tudi zaščitna oprema. To so v času razglašene pandemije dobili od civilne zaščite ter ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Zdaj pa jo morajo nabaviti sami, kar je velik strošek. Trudimo se, da imajo vse oskrbovalke maksimalno zaščitno opremo, torej od razkužil, zaščitnih mask in vse ostalo, kar posodi zraven. Na občini sicer poleg pomoči na domu uvajajo še druge storitve socialne oskrbe, med drugim so vzpostavili posebno številko, kamor lahko starejši pokličejo. Posebej se je to pokazalo v času korone, kjer smo preko prostovoljcem zagotavljali določenim starejšim tako hrano, zdravila in še marsikaj drugega, tudi v trgovino, če je bilo potrebno, smo za koga šli v nabavo. Sicer pa se zaradi nove pridobitve cena pomoči na domu za uporabnike ne bo spremenila. Ekonomska cena ure storitve od avgusta znaša dobrih 20 evrov, kar je nekoliko manj kot prej, od tega uporabniki plačajo slabih 7 evrov, so svetniki potrdili na julijski seji. Sicer pa občina Brežice v letošnjem proračunu za izvajanje te storitve namenja 150 tisočakov. Bernardka Zorko je letošnja ponosna nosilka naziva najprostovoljka, zaposlena v javni upravi. Kot so na Slovenski filantropiji zapisali v obrazložitvi, zaradi izjemnega prostovoljskega udejstvovanja na področju varovanja kulturne in naravne dediščine. Bernardka, sicer zaposlena na občini Krško, je obenem ustanoviteljica Zavoda Svibna v Brezovski gori, odkoder tudi izhaja. Njena življenjska in poklicna pot je neizogibno povezana z ohranjanjem naravne in kulturne dediščine, ljudskega izročila in prostovoljstvom.
Pred desetletji sem se ukvarjala dosti bolj z pač, dejstovanjem v različnih društvih, pa naj bi šlo to recimo od Gorjanske konjenice, Potapljaškega kluba, folklore, potem pri kulturnem društvu Leskovec, kulturno društvo Svibno, turistično društvo Brezovska gora, turistično društvo Svibno. Pravi v bistvu to področje, ki je nekako povezano še vedno dosti z naravo, kulturno dediščino in turizmom. To nekako se prepleta. Zdaj pa bi lahko rekla, da se malenkost fokus premika iz tega turizma in kulturne dediščine tudi na pravno naravo in te okoljske so naravne prakse, pa ne gre to za recimo ekološko kmetijstvo ali pa kakšne druge recimo so naravne trajnostne rešitve, kot smo recimo zdaj tudi pač v projektu Ruj vodo izpostavili predvsem ponovno uporabo ustrezno prečiščene vode za potreba kmetijstva in podobno. Ajdovska jama in kulturna dediščina, kresovanja, postovanje v vasi, vse to je še vedno balzam za njeno dušo. V bistvu 2005. smo ustanovili zavod, takrat imenovan Barbolog, no, zdaj smo sicer poimenovani v zavod Svibna, no sem pa v bistvu leta 2002 začela v bistvu kot enim takim pač popoldanskim espejem z vrbovim logom, takrat sicer predvsem zaradi vodenja v Ajdovsko jamo, ko se je pač takrat načrtovalo še v okviru občine, pač spostaviti eno pač točko kulturnega turizma in kot lokalno vodičko so videli pač v meni, da pač bi bila primerna za to, da pač hranim ključ in tudi vodim pač zainteresirano obiskovalce v jamo. Pri Ajdovski jami se je kot otrok veliko igrala. Natura 2000 je prinesla veliko omejitev na področju varstva podzemnih jam. Med drugim glede ogleda jam. Kljub temu Zorkova še naprej skrbi za jamo in v sklopu Regijskega zavoda za ohranjanje in trajnostni razvoj podeželja Svibna v sodelovanju s predstavniki Novomeške enote, Zavoda za varstvo narave, Centrom za kartografijo faune in flore ter Slovenskim društvom za upravčovanje in varstvo netopirjev prostovoljno izvaja monitoring netopirjev v jami. Jama je v bistvu spravi naravna vrednota državnega pomena, tako z vidika zoologije, se pravi ogroženih netopirjev, kot tudi kot kraške vrednote, se pravi kraškega pojava, geomorfološka. V bistvu je pa tudi seveda zelo pomembno arheološko nedišče, eno v bistvu najstarejše grobišče, grobenca, dejansko nimamo starejšega grobišča ali pa grobence v Sloveniji. Vsaj enkrat letno vse, pravi, spomni svoje izkušnje s pokojnim predsednikom države Janezom Drnovškom. V bistvu smo v času takrat, ki je v zavodu Barbolog, sodelovali tudi še z društvom Borolog, ki je pa v bistvu se bolj fokusiralo na to keltsko izročilo in v bistvu v sodelovanju smo tudi pripravili rekonstruirana oblačila tistega časa, tudi opravo, razne ščite, meče, sulice, nože in tako, tako da smo bili dejansko kot eno keltsko pleme. In takrat se je nekako razvedelo, da bo na Turjaku ustanovno zbor gibanja, ki ga je takrat gospod Drnovšek ustanavljal, ne, za pravičnost in razvoj, če se spomnim. No, dan, dva prej je pa organiziral gospod Drnovšek na Brdu eno tako srečanje predstavnikov tradicionalnih religij. Predvideva se očitno, da tudi to mi izvajamo, čeprav v bistvu ni šlo ravno za to. Takrat je bil tudi en predstavnik iz Afrike, pa potem še dvoji iz Slovenije, no in smo takrat se malo spoznali malo bolje. Če so se na začetku osredinili na Ajdovsko jamo in v razvoju z njo povezanih vsebin, pa so se v nadaljevanju lotili tudi drugih lokacij v Posavju. Iz tega študijskega krožka Kelti v Posavju smo potem nekako je bil rezultat tudi vzpostavitev zdravilnih točk na Dunaju in nad Krškim, no, tako da to je sicer nas so bile prve take energijske poljane v tem delu Slovenije in smo tudi vidimo, da pač je tudi ne glede na vse v bistvu zelo pičlo promocijo, da je kar obisk zaživel. No, sicer pa, kar se postalga tiče, smo pa nekako poskušali v obok pač mednarodnim okoljskim dnevom, spravi v spomladanskem času, izvajati zeleni festival, kjer smo imeli pač različne spet predavanje, delavnice, tudi kakje vodenja in podobne zadeve. Najprostovoljka v javni upravi prireja tudi več kulturnih prireditev pri jami in predavanja iz sonaravnega kmetovanja. V tem primeru mislim, da je nagrada našla pravo osebo, kajti Bernatka je prav gotovo zelo aktivna na vseh področjih prostovoljstva in je verjetno tudi precej prepoznana v svojem okolju, kjer deluje, pa tudi širše. Skratka, to je zelo pohvalno, kajti na nek način deluje tudi kako bi rekel, pri pomoč pri razbijanju nekih stereotipov
o togosti delavcev v javnem sektorju, v javni upravi. S tem pa spodbuja tudi druge k prostovoljni dejavnosti. Trije ljubitelji tehnične dediščine, ponosni lastniki starodobnih traktorjev iz Tržišča, so se v petek 24. julija odpravili na prav posebno pot in sicer na odkrivanje poti ob slovenski meji, ob tem pa so širili dober glas o sevniški občini. Z njimi smo se srečali pred in po koncu uspešnega potovanja. S svojo gesto so med drugim želeli spodbuditi k razvoju slovenskega turizma. Da se, ne rabimo iti v tujino, nobenih avionov in bomo lahko tudi s traktorem peš ali s kolesom ali z bilo kjerim, se pravi, naj bi šli vse po Sloveniji. Ja, te traktori so res, vse so starodobniki, vse so starejši od 30 let, to je bil pogoj. Streho imata sicer samo dva, eni je celo brez strehe, vendar mislimo, da so traktori so dobro oskrbovani. Eden od teh je tudi izjemen dober mehanik za kmetijsko mehanizacijo. Traktoristi so na poti predstavljali svojo občino, njene naravne in kulturne znamenitosti. In zaradi dobrega namena, nekako večplastnega namena, tudi občina Sevnica podpira to njihovo aktivnost, kajti ohranjanje tehnične dediščine je pomembno, kajti ta tehnika je pomagala razvijati naše kraje. Na drugi strani tudi odnos do kmetijstva, do podeželja. Po tednu dni so se traktoristi srečno vrnili v domače kraje. Vsi traktori so se med vožnjo dobro držali, pravijo. Kakšnih večjih težav ni bilo, imeli smo eno majhno sitnost, tako da je se je pregreval, smo sanirali, vzeli termostat ven, ki je vodno hlajen in se zadeva nadaljuje normalno naprej. Prvi dan je bil, se pravi, ploha, bili gor od proti Halozah. Smo imeli res naliv, ampak se nismo ustavili, ker smo bili v pogonu in zdaj, če ustaviš, ne prehtiraš nič, se mokr, ne. Tako da smo zdržali. Moj je zetor, letnik 71, 35 konjev, malo sem ga prerenoviral, ampak je tudi nekaj nagajalo z elektriko, no, smo imeli probleme, tako da pač ne sem ugasnil tam, ko bi mogel, ne, pa smo pol pa. Ker je bo hrib, sem malo ugasnil, ker ne, smo šli nekaj spet, kakšno kavo sem postil, ne, da je laufal, ne. Jaz imam kabino, sem se dva dne malo smejal v kabini, ne, ko je daž padal, ne. Poj, sem šest dni pa ni bilo dež, je bilo pa 42 stopinj v kabini, ne, se pa te dva bolj živala, ne, recimo, ne. Je bilo pa bolj brez kabine. Moj traktor je Carraro, ima 30 konjev. Letnik 69, to je najstarejši od naših treh. Med drugim so se peljali čez prelaz Vršič. Je bilo med njimi kaj konkurence, kdo ga bo prej osvojil? Ne, smo šli, ker jaz sem bil brez loči v tem, ura je bila malo pred deseto, sem šel v mes med un dvema, sem imela še loči, jaz pa čist popolni tem, lepo počas. Zaradi počasnejše vožnje, tudi po 12 ur dnevno, so lahko ob in na poti videli ter opazili veliko več malenkosti, kot bi jih, če bi se peljali z avtomobilom. Vse vidiš, to ne avto, ne, malo vidiš, če sediš, tudi kakšne malo več smeti vidiš, koliko iz avta ven vidiš, ne, pa mačke bolj ceste vidiš, kakšne imamo, ne, tako, ne. Bi mogli biti boljše, pravim, ne, bi mogli tako prijeti, kot probati s traktorem pelice, ne. Zelo so nas pozdravljali, vse mahali, lepo so nas prijeti. Bolj smo bili tam prek morje, pa to, bolj so nas pozdravljali, kot kar pol, temo naprej, po Gorensko in Primorska, ne, temo. Zato, ker je bilo več traktorjev pa kmetov ob cest, ne, kot kar. Traktoristi so na poti odkrivanja Slovenije prevozili med 1200 in 1300 kilometrov, na dan pa so v povprečju porabili 15 litrov goriva.
V društvu Sonček Posavje si s svojimi programi prizadevajo razbremeniti družine vsakodnevnih skrbi in jim omogočiti, da se posvetijo sebi in svojemu otroku z motnjami v razvoju. Vzpostaviti želijo dobro komunikacijo med terapevti in družino ter navezovanje stikov, vsekakor pa je cilj vključitev otrok z motnjami v razvoju. Temu je namenjena tudi zdravstveno-terapevtska kolonija na Pašmanu. V tem poletju so na Hrvaškem otoku izvedli že drugo. Člani društva so tako imeli dnevne terapije, plavali in se igrali v vodi. Zanje pa so pripravili tudi predavanja sprostitvene in gibalne dejavnosti. V začetku počitnic izvajamo zdravstveno-terapevtsko kolonijo za mlajše člane, to je do 18. leta starosti. To je naša družinska kolonija, bilo jih je kar 18. Izvajali smo supanje, poskusili smo tudi potapljanje, vozili smo se z banano, s tubo, s čovnom, v bistvu izvajali smo vse vodne aktivnosti, ki pa sicer niso za naše člane samo kot šport, ampak so tudi terapevtskega pomena, v vodi se naši otroci sprostijo, mišični tonus popusti in to je za njih zelo dobra terapija. Pravljice, karaoke, risanke, vse to in še več so pripravili, da so jim krajšali poletne večere ob morju. Skupaj smo pripravljali tudi obroke in seveda izvajali delovno terapijo, nevrofizioterapijo in refleksoterapijo. Vsako leto se jim pridruži kakšen nov član oziroma družina. Kar me seveda veseli, da jih z našim programom prepričamo, da se imajo fajn, da uživajo in da nekaj dobrega naredijo tako zase kot za svojo družino. Se pa vsekakor tudi vračajo. Želela bi pa poudariti letos to, da se zelo pozna, da se mesec in pol nismo mogli družiti, kajti bili smo zelo, zelo bolj povezani, zelo bolj potrebni neke komunikacije in druženja. Tako da mislim, da smo jim s tem, ko smo že začetek počitnic pričeli z temi aktivnostmi, dali neko dodano vrednost, kajti res pri naših otrocih se toliko bolj pozna. Tudi vsi ne morejo komunicirati preko računalnika, preko telefona, tako da je res nujno zlo, da izvajamo to tudi v bodoče. V začetku počitnic pa so pripravili še kolonijo za odrasle s podobnim programom. S tem, da smo še bolj delali na samostojnosti, na inkluziji, integraciji, na skrbi zase, učili smo jih osnovnih veščin, kajti nam je samoumevno, da se počešemo, obujemo, oblečemo, njim to ni, oni rabijo popolnoma veliko več prakse, veliko več ponavljivih vzorcev, da v bistvu to zmorejo nekateri pa žal ne, pa potem z osebnimi asistenti in spremljevalci nadoknadimo tisto, česar ne morejo. Vsekakor je izkušnja, ki jo skupaj doživijo, več kot pozitivna. Vedno iščemo neke točke, na katerih se lahko vsak sam dokaže ali pa vsak nekaj prispeva k našemu programu. Iščemo v vsakem nek talent, kajti vsi smo nekako posebni, tako oni kot mi zdravi in poskušamo v njih prebuditi tisto, kar si želijo oziroma za kar izrazijo potrebo, željo, tako da ja, sigurno, samostojnost je ena izmed največjih vrlin po 18. letu, da lahko mogoče kdaj tudi kater samostojno živi in s to osebno asistenco sedaj mislim, da se bo tudi tu odprla. Se bodo odprla vrata in bo zaživel verjetno tudi sam, mogoče celo s partnerjem v bodoče. Veliko strokovnega kadra, pripomočkov in prilagajanj je potrebni za izvedbo takšne kolonije, poudarja Solomunova, a je nasmeh udeležencev na obrazu vreden vsega tega. Kljub visokim stroškom. Letos je bilo, razumljivo zaradi epidemije koronavirusa, še posebej težko pridobiti sredstva na razpisih in z donacijami. Potrebovali pa so jih med 10 in 12 tisoč. Obenem je epidemija, sploh med izolacijo, bistveno posegla v izvajanje njihove dejavnosti. Moramo se zavedati, da starši nismo terapevti, sicer smo nekako nadomeščamo terapevte, vendar ne moremo v celoti. Tako da, ja, tle ni bilo poskrbljeno tudi strani
države ali strani strokovnega kadra. Ni bilo tudi nekih videokonferenc ali pa preko interneta, tako da smo bili prepuščeni sami sebe. Prikrajšani pa so bili tudi pri vodnih terapijah, glede na to, da so bili bazeni dolgo zaprti. Hvala, ker ste se družili z nami. Do prihodnjič naj vas spremljata dva najmočnejša bojevnika. Potrpežljivost in čas. Se vas ponovno veselimo čez 14 dni.